di tutte le stesse, il finalista di quello a sorridere, ma presto dopo, questo è super complicato, vostro è previsto, venga il libro dei 17, match di rimesso 1, il 6 di rimesso 1, la messa a match, potenza, però sul giro da Televisi di Slovenia, e tutti gli si può da Salvo che può andare a fare questa regola, se vedo. Sposta il motore, finalista da Crescoco. Thank you.
se konč ocenilo, oziroma poprečje v teh skokov in potem tudi po posamezne uvrstitve na preskoku.
Hvala lepa, Tonio in Matir. Kot naslednji pa se bo predstavil Tone Vitebu, Združene države Amerike, tretji odločeni v projektovih kvalifikacijah, 14-letnih krizov in se mi zapustili točke, da je glasovala skolka, kanaka državno skupinstvo in to razine šli, tako da čaka napet in da razgovorijo Thank you.
62 točke, da je ne gledala. Ono je se nekako lijepo zavodo, preto drugim skokom, bolje moje uspjela cijela zavodila kako do fitek. I sve se nije se na to zbini, že se daje. Da je to dobro, pravi uspjeli. Na što bo? Andrej mi bude u Ukrajina, odjeva Izrael Krugić. Ovdje su ljudi koji se, oni su ljudi koji se,
učenjeno, da to smo više dobili učenjeno, to je zaručajno.
Jeremy Selecon Ostrov, Shani Ursula, Tanashi, Finale, Trina, Sivish, Lisa, Pires, Desi, Toche, Reo, Dottor Ignazia, e Cavalli, Pura, Rati, Vecchia, Giovanna, Sivish, Ignazia, Pura, Dottor Ignazia, Negri, Sotto, Cattolati, Davi, Isanino, Aroco, Andrea, Andrea, Cristina, Sivish, Ospite di Maestri, certo che sto in un gruppo, in un gruppo, in un gruppo,
tedni trenirao, za svoje drugi skontak je još 14, 110 točke i to je odradio ministra Svetića, pobjedio je odradio za drugi skok. Slovenije, the medals will be awarded by the
is the Miroslav Zera, the honorary president of Slovenian Gymnastic Federation. Drugo mesto, second place, Donel Wittenburg, Združene države Amerike.
Sedaj bomo spremljali na gredi žensko. Velike razlike so med posameznimi telovatkami v njihovih konstitucijah. Temu primerno je tudi nabor posameznih elementov, ki jih izvajajo. Flavija Sarajeva 12,810 točke, popolnoma enaka ocena, tako v petkovih kvalifikacijah. Žal nam je za njo čudovito izgleda njena gimnastika, a vendar danes ne bo končala na stopnička za zmagovalke.
pravila Srbije 2020. Osvobođena tijekovi kvalifikacije zaključila svoj nastop na svim finali. Na Baterijova, Felovaka, Šport Kratijova, Salto, Iskoka, Krivaja, Taja, Hovec. Konkurentke in verjamemo, da tudi danes bo trd oreh za vse konkurentke. V tem trenutku še vedno Flavija Sarajeva v vodstvu z Brazilije 12.800 pred Barboro Mokoševo. Da vidimo ocena Mađarke pa 11.350. Kar pomeni, da se je nič strašnega ni zgodilo pri samem vrhu. Čudoviti nastopi otrok danes v koprski bonifiki, to so bile predstavnice športnega kluba Salto. Prejle smo gledali nastope fantov iz Viča in veselimo se tudi nadaljnih predstavitev mladih gimnastičarjev in gimnastičark. Naslednja na gredi pa Elizabeth Black iz Kanade. Elizabeth je bila
druga v kvalifikacijah, na gredi 13,300 točke, 5,3 je imela izhodiščno oceno sestave. Težko verjamemo, da bi lahko prekosila Andrejo Lariso Jordače iz Romunije, ki je resnično imela težko sestavo. A še zmeraj ostaja zanimiv boj za stopničke. Čakamo oceno Andreje Larise Jordače. So si vzele kar nekaj časa za svoje poslanstvo. Andreja Larisa Jordače 14,150 točki prepričljivo prvo mesto. Kot naslednja pa Kanačanka Elizabeth Black. Mađarska, časomerilec na ogrevanju, Masaker Munir Jordanija. Judges, please take your seats and enjoy your job. Na gredi pa nas čaka naslednja finalistka. To bo Karina Krejt iz Nemčije. Karina je bila četrta v petkovi kvalifikacija z izhodiščno oceno 4,70 je prejela. Končno ceno 2,3
Olsen Storm. Elizabeth Lenker je prišla na drugo mesto z oceno 13,1 točke. Alina Grčeva. In pa spoznajmo finaliste Avrati. Finalisti današnjega tekmovanja na Vladi so Gorel Viteburg, Združene države Amerike, René Gorbejer Maja, Mario Giorgio Cifer, Robert Torgal, Litva, Lukas de Souza Bitenkurt, Brazilija, Jevgeni Dinko, Ukrajina, Josimar Orlando Calvo Moreno, Kolumbija, in Ivan Ričić, Nemčija. Gymnast, you can start with warming up. Mi pa poglejmo, kaj dogaja na gredi. Čakamo še zmeraj na oceno nemške telovatke Karine Krl. Atraktivno je pričela svojo sestavo. Kot naslednja pa bo na gredi nastopila Thaís Vieira dos Santos, iz Brazilije, sedma je bila velika za drugi izhodiščno oceno 12.400. Karina Krl je prejela oceno 12.400 in zaseda peto mesto, v vodstvu pa še zmeraj Andreja Larisa je oddače 14.150 točk. Thank you.
Pai Svetili do Santos je u tem trenutku zasjedla treće mjesto za pol desetinke točke, je prehitila Flavio Sarajevo, svoje jednoznačno gubitnico iz 12.850 zajedna na podiju za Zmagovolke, od zadnja vrhna lišba u Kroz Ana. Thank you.
37. mesto. Imamo vse točne rezultate. Vse se pripravlja za podelitev rezultatov. In da se što priboljši na tredi. Razglasitev najboljši telovadk na gredi The Medal Awards in Women's Artistic Gymnastics on TV. Podelitev priznanja najboljši telovadka na gredi danes, medalje in priznanja bo podelil gospod Ivan Levak, predsednik Gimnastične zveze Slovenije. The medals will be awarded by the president of Slovenian Gymnastic Federation, Mr. Ivan Levak. Tretje mesto, third place, Thais Fidelis dos Santos, Brazilija.
Andreja Larisa je odbače, torej prepričljivo dobila finala na gredi. A šal pozorno pa se sedi na moško vranjo, kjer bo kot prvi nastopil Miščev drug kot zmagovalec kipovih organizacij. A več kipišičnak Donen Bidenburg, 15,110 točke bila njegova ocena v petkovih kvalifikacijah, za kar 70,5 je prosil vse. In veselina že sedaj, kako bo predstavil svojo sestavo danes. Te mišice ne zrastejo kar tako od špagetov in hamburgerjev, ampak od trdega dela. Mi povedemo, kaj zmorejo v vrhu malih kamarjih. Tone, Bidenburg, Junani, Sejzo, Hamburga. Thank you.
13.700 in drugo mesto za Renija Kurmajerja. 13.700 je bilo dovolj za 6. mesto v Thank you.
trenutno čakamo na ocjenu Roberta Korodana, kod nas je njegov nastupio Lukas De Souza, Peter Gord. Lukas je kod osmi prišao u današnji finale za Živarkino, u bolje ulio slovnicu za današnji dogodnje 13.450 v kvalifikacija. Ocena za Roberta Korodana pa 13.150 i četvrto mjesto u tom trenutku. Brazilec Lukas De Souza, Peter Gord, 11.805 mjesto, druga je klasa prenjelo ukrajinska drvaca, Ljubljana Jelkinkova.
Glavna sodnica, supervizorka današnjega tekmovanja na parterju, Nadezda Sejle Latvija. Težavno sodi Vika Pušnik Slovenija in Kerstin Brand Nemčija. Izvedbo sodijo Daniela Trandafir Romunija, Zuzana Katarin Kalmar, Mađarska, Edvard Bader Izrael in Ane Dolin Gordi, Norveška, Filipinske sodnice, Lime Berlistinke, Južnoafrička republika, Irina Savosina Rusija in časomenilka Martina Kubic Hrvaška. Judges, please take your seats. Mi pa gledamo, kako si naslednji telovalec, kolumbijec, Hozimaro Mantogalo Moreno pripravlja vragljo za svoje vragolije. Tretji je bil v kvalifikacijah, petek 14.0 točke, a verjamemo, da lahko svojemu rezultatu s kvalifikacij še marsikaj doda. Že veliko krat je stal na stopnička na naših svetovnih pokalih in uživamo v njegovem nastopu. V nadaljevanju.
Finalistke na parterju so Barbora Mokošova, Slovaška, Thais Fidelis dos Santos, Brazilija, Valerija Osipova, Ukrajina, Karina Krell, Nemčija, Elizabeth Black, Kanada, Thea Brogli, Švica, Tamara Mrdenović, Srbija in Flavija Sarajeva, Brazilija. Zelo super start in odborni up. Mi pa pogledamo še zadnjega finalista. Bradley, kot smo dejali, bo to Ivan Riči. Finalna dogonska dekleta na parterju in moški na drogu. Sponzori današnjega tekmovanja PTC, Krka, Imagine, Triglav, Delikomat, Beauty, Rio Mare, Volta Adria, Volotarko, Mesta občina Kope, Pucatik, Optiki, Radio Skubilice, G4S. Ivan Riči je zasedel 5. mesto, 13,650 točke in nič se ni spremenilo na vrhu, kljub temu, da so rezultati kar se da testi. Še največja razlika med tekmovalci v prvi in drugi. Zadnje bilo je Donner Wittenburg, Mišičnjak iz Združenih držav, ki je prekosil celo svojo konkurenco.
izračenjamo podelitev medalje priznanj najboljšim na Bradlju. The Medal Awards on Parallel Bars in Men's Artistic Gymnastics. Ocena 12,850 točke.
Moja valuta kvalifikacija na panelju je bila Brazilka Taisini Dos Santos 13.450 i resnično lako pričakujemo zemljivo tekmovanje danas na panelju. Četvrta su zelo utesnena bila kolisa u vrhu. Vika Bušnik je zamahnila zeleno za zastavico i Barbara Mokošova Slovaška pješe v Kopru. Čisto ocjena Barbore Mokošove, naslednja finalistka pa Thais Kirilis Dos Santos Brazilija. Zmago na kvalifikaciji za ocjenu 13.450.
je bila brazilska telovatka Thais Fidelis dos Santos, pri dvojnem tvistu se je žal primerila na maka in sesedla se na zadnjo plat. Na gredi pa spremljamo nastop naslednje telovatke športnega družba Salto iz Kopra, Vina, Lovičič, Čepica in telovati na 10 cm. Prvi naslednja vodinari na parterju Valerija Osipova, Ukrajina, Valerija je bila osma organizacija izdelana iz 200, 4 sebe je bila izolična sestava, izolična ocena druge sestave v Ukrajini. V tem trenutku še zmeraj Andora Mokošova v vodstvu na drugem mestu s 10 za ostanka zadnjo. Thais Fidelis dos Santos, Brazilija. In torej kot tretja finalistka danes Valerija Osipova, Ukrajina. Kot naslednja bo v finale nastopila Karina Krl iz Nemčije, tretje uvrščena petkovi kvalifikaciji 12.950 je bila njena ocena. Valerija Osipova v tem trenutku na tretjem mestu, 12.400. Skupaj so
Petkovih kvalifikacij, ko je zasedla tretje mesto z oceno 12.950. Naslednja pa je na vrsti Thank you.
Tekmovanje za svetovni pokal v športni gimnastiki v Kopru zaključilo in dekleta se bolj kot ne vsa dečki selijo v Osijek, kjer bo v prihodnjem tednu še eno tekmovanje za svetovni pokal v moški in ženski športni gimnastiki. Mi pa na parterju z velikim veseljem pričakujemo nastop srbske telovatke, varovanke našega prijatelja Aleksandra Pandurova iz Novega Sada, prihaja Tamara Martinović.
Glede na Silvera Semo, očitno povzroča kar nekaj tegob na treningi. Tamara Mladenović, Srbija na parterju. Mi pa pogremo na parter 12.250, Tamara Mladenović, šesto mesto v tem trenutku in čaka nas še nastop zadnje telovatke v tem temu Flavija Sarajeva, Brazilija. Thank you.
kljub temu podali oceno za telo in njene sestave. A zagotovo bo končala na zadnjem 8. mestu. Vse skupaj pri težavnosti določenih poškodb in pomembno je le, da se kar se da hitro odrokne v normalno počutje in vanje bicikle. Thank you.
swim and women's artistic gymnastics. Третье место, third place, Барбора Кокошова, Словашка. Второе место, second place, Елизавета Блэк, Канада.
takšni napaki imate v vas 30 sekund časa, da se vrne na orodje in nadaljuje sestavo. V nasprotnem primeru sodišče komisija prekine ocenjevanje njegove sestave. To vas kljubitka smitva nadaljuje svojo vajo, zagotovo pa danes ne bo prejel medalje za svoje zaslužke. Če bi radi ovocija še nekaj izjavi, lahko redi popolna desetka, tako pa deseti, 850 toma služnika z Likva. Zagotovo ga bo njegov naslednji konkurent Ozimar Orlando Calvo Moreno presegel. Gre za izrednega telovarca, ki nas zmeraj. Od naslednji pa bo nastopil
mađarski pravare slavi treće meč i bi ga lako umestili po svoji režini tudi na katero drugo športno paro, no zaradi tega morajo naši predstavniki tehničnega osebja tudi zvihniti krog za 10 cm, da to izvede in prikaže svoje regulirje na krogu. In nas prijemo na terenu Tizio Kastra, športnega društva Javi Krog Ljubljana. Thank you.
the flying home of the gymnast, the room of Mark Krasnicko, from the view, Kuzgi, Poslade, Vrdavaški, Kumari, samimi presežki lahko pišemo Toni Gol se slavo in zagotovo bo prevzel vodstvo po štirih nastopih v današnji finali in nezdržno da bo to presegel. To tako pogledamo po štartni listi, pravzaprav ne vidimo več telovaca, za katerega bi mi vedeli naj ima sposobnosti od Jurlo Barta, bi ga premagali. Na drugo, predvsem potem, ko mu je uspela njegova sestava zares izredno povezati tačne, težke prvine, kot je to prikazal Bart, ki je res poštovanja uvedno. Na konju pa spremljamo Kašperja Krajza iz športnega društva Narodni dom, kot smo danes že veliko krat dejali v Narodnem domu. Resnično govorijo prave slovenske korenike in naslednike gospoda Mira Cerarja, Saša Bernoclja in ob tem podmladku, ki smo ga spremljali danes, se ne rabimo bati za slovensko gimnastiko v prihodnje. De Urlo Bart, 14,400, prvo mesto in iskrene čestitke, da je Urlo zaslužil si je ob svojem trdem treningu ta dosežek. Naslednji pa bo Marius Giorgiu iz Cipra. Marius se je kot šesti uvrstil v Marius Giorgiu Cipar, 12.850, četrto mesto v tem trenutku, torej še vedno na prvem mestu, De Urlo Bart iz Nizozemske.
spodnji del vrste na podiju pa Robert Mora iz Vidme, Robert Ljuka je roket projektor in akcija za cijelo 14 in 11 točka. Robert Mora Lifa. Yeah.
Slovenije, 75 točk. Je zasedel 7. mesto izhodiščna ocena 5,90, torej veliko ima prostora še za boljšo izvedbo, kot jo je prikazal v petek. In lahko premeša karte tudi na samo vrhu. In avgust iz Podnebnika Sokol Brežice vam je prikazal iztegnjeno tukaro na preskoku. 14-400, a v tem trenutku ocena za Tina Srbiča. V tem trenutku je premagal Bruno Marta, kljub temu, da imata enako končno oceno, je zaradi manjšega odbitka in Srbič tisti, ki zaseda vodilno pozicijo in je nekaj pripravljeno preprosti zmage. Tako, Amagini, Italija. V družbi ljudi tukaj, v družbi
športnih klubov, ki so člani gimnastične zveze Slovenije, gimnastičnega društva, pa tudi športnega kluba, ki prispeva na sajto gimnastičnega društva, Koper, skratka, uživamo veliko v družbi in zmeraj so v veliko pomoč pri organizaciji naših dogodkov na obali. Thank you.
Vojno je uspjela cijela zadnjeva kako
do petek in veselimo se na to, da z njim že sedaj, da je tako dobro upravljal s svojo nastopo. Andrej je bil tukaj na oziroma Izrael Krupič. Poslanstvo Andreja Larisa Jordače, 14,150 točki in prepričljivo prvo mesto. Kot naslednja. Veselina že sedaj, kako bo predstavil svojo sestavo danes. Te mišice ne zrastejo kar tako od špagetov in
kar nekaj zanimljivih nastopov naših nadobudne šov bomo že danes. Dolen Wittenburg 14,750 točke še okrešil svojo sestavo glede na petkove kvalifikacije. Za 50 točke je okrešil svojo vajo. Prekosil celo svojo podkoljivca. Sipoval v tem trenutku na tretjem mestu, Ane 400, kar skupaj so nameščena atleta v nekem minutu. In tudi Karina se bo vrstila nekje blizu njih po ceni glede na kvalifikacije. Karina Grnečja. Kvalifikaciji, ko je zasedla tretje mesto z oceno 12.900. Kvalifikacije in danes nas kakuje ponovno.
Martina Srbića, čestitke novega trenera Lucijana. Resnično smo veseli za naše hrvaške susjede. To i nastiki smo veliki konkurenti, a zbjeraj radi se delujemo i prijateljujemo za kimi, ker se ti vočimo. I uspjehe ti dosijemo na tekovanjih hodi. Čakamo na oceno Tina Srbića, ki pa imamo pred seboj še en nastop, ko bo Carlo Martini Italija, Carlo Martini je bil sedmi v kvalifikacijah. Na drogu z oceno 13,9 točke je zasedel sedmo mesto izhodiščna ocena 5,90, torej veliko ima prostora še za boljšo izvedbo, kot je prikazal v petek. In lahko premišlja karte tudi na samem vrhu. In opus iz Podnevnika Sokol Tržnice vam je prikazal iztegnjeno duharo na preskoku. 4-400, a v tem trenutku ocena za Tina Srbića. Vsi imamo radi sonce, vsi imamo radi morje.